To, kar v mestih nimamo, imajo na podeželju. Danes govorimo toliko o tem zelenem izobraževanju, zelenem gospodarstvu. To imamo na podeželju. Da mladi ne vidijo več perspektive. Pač gredo v mesto, v šolo, kasneje v službo, da bi pa ostal na manjši kmetiji, dal neko dodano vrednost, magar s turizmom se ukvarjal, to pa pomeni biti 24 ur na dan na razpolago. Sem kmetica, sem kuharica, sem gospodinja, sem vrtnarka, sem sadjarka, sem pekinja, sem sobarica, sem receptorka, sem prevajalka, ker je veliko tujcev pri nas. In dejansko, da dobiti nekoga, ki pride tebi pomagati in da vse to obvlada, ga praktično ni. Podeželsko prebivalstvo potrebuje digitalne kompetence, te pa socialne kompetence. Nekako to medsebojno sodelovanje, povezovanje prebivalstva na podeželju. Vedno težje v bistvu slediti vsem tem smernicam. Kmetu 50 let staremu za osnovno šolo je pa to praktično nemogoče. Iz tega vidika pa ti so pa grozno ranljiva skupina. Potrebno je dobro spoznati potrebe življenja teh ranljivih skupin in pa jim prilagoditi izobraževalne programe, tako krajevno, tako časovno, tako vsebinsko. Petrova starša dajeta nesebično svoje znanje nama s Petrom in naj učita vsak dan. Pred samim vključevanjem programom pa je potrebna zelo dobra animacija, spodbuda k izobraževanju. Tako kakršenkoli drug poklic, tudi poklic kmeta, je zahteven. Konkretno z našim LIDER projektom Lokalna učna središča. V okviru tega projekta bomo izobraževanje približali prebivalstvom, odpadle bodo vožnje. Ponudili bomo v okviru projekta tudi brezplačno, neformalno izobraževanje. Meni je žal, da ni nekega učnega sistema, ko bi lahko recimo se združili, nekje v neki ustanovi bi bila ta teorija, potem pa bi prišli k nam po prakso. Climate change and around the climate and eco-learning is something Ireland hasn't kind of come to do yet. Jaz vem nekaj o vrtnarjenju, ampak dokler jaz ne vidim rastline, ne utrgam rože, ne posadim neke zelenjave, nimam pojma, kaj v resnici je to. The importance of collaboration, that for small towns, for small people, for getting opportunities to come to speak together is so important. Da se moramo tudi ponudniki izobraževanja, ki nas je kar nekaj v Sloveniji, med seboj povezati, sodelovati in pa dopolnjevati.